Ne, veš, kaj sem te hotel Klemen vprašati? Gledal sem tvojo epizodo o kitajski medicini z Papugo. Ja. In si rekel, da si bral in nič ne vem o Martinu Kojcu. In sem imel dve opciji. Eno, si že cajt pa raziskovati več o tem gospodu, ki si ga ti toliko pohvalil, no, in tudi Peter, ali pa B opcija, da te to vprašam na naslednjem dialogu. In kot vidiš, sem izbral B opcijo. Ja, v bistvu imaš en zelo dober dokumentarc na RTV-ju, se pravi v arhivu imaš, to je tisto, kar so odprte oddaje, če napišeš not Martin Kojc, Okay. mislim, da se reče portret oddaji, ko izberejo ljudi, ki ne vem, ali so živi ali ne vem, če imajo to pravilo, ampak tam imaš tako dost na široko predstavljen njegovo delo, njegovo življenje, imaš intervjuje z ljudmi, ki so ga poznali, tako da tisto je bila tudi moja tak prvi stik s tem, ne. Ja, hudo, okay. Pol ima pa on ful znano knjižico, ki je zelo taka tanka knjiga, ki se reče Učbenik življenja, ne. In čekaj, kako je že bilo, da en mesec se mi je začel dogajati, da mi je ful ljudi tako nepovezano priporočali to knjigo, ne. Jaz sem pa tako sam bežno slišal Martin Kojc, ja, nič pa ne poznam, ne. In pa sem rekel, to je pa zelo čuden in sem jo šel kupiti in sem jo prebral in je tako, kako bi vama, tako na hard je, no. Na hard v smislu, recimo enkrat smo se mi pogovarjali o The Secret, ne. Se pravi ta moč misli na tvoj life, ne. No, Martin gre v tej knjigi Učbenik življenja popolnoma v to, ne. Da je vse, kar se ti zgodi, posledica tvojih prepričanj oziroma tvojih verovanj. Tako, ni nekih znanstvenih argumentov v knjigi, ne, ampak enkrat sem pa začutil mogoče en delček tega, kaj je on želel sporočiti. Zato sem tudi takrat, ko je rekel Andrej, da je The Secret, ne, sem tako malo pikal, ker mogoče se tukaj skriva neki mal tazga neenostavne filozofije, se pravi, bom tako probal povedati. Če ti v bistvu ne z egom verjameš, da se ti bo zgodil nekaj določenega, ampak v bistvu, da greš v to smer, da sprejmeš situacijo, kakršna je, si psihološko na nek način dobil točno to, kar se je zgodilo, če razumete. Ne? Če ti vse sprejemaš, kar se ti dogaja v življenju trenutno, potem se tisti trenutek, ko se ti res potopiš v to, da si to sprejel, se dogaja to, kar si ti želiš. Ne? In Martin Kojc ful govori o tej, ne reče manipulaciji, ampak nekdo te hoče prepričati, kako se reče? Imata besedo. Vplivati. No, ampak tako, no, ker on je bil ta psihiater in je rekel, kako zdaj ti enemu človeku, ki recimo trpi, kako, pa hoče priti ven iz depresije, kako njemu sporočiti ali pa ga pripraviti do tega, da popolnoma sprejme to depresijo, ne. In to so v bistvu tako, medtem, ko sem bral, sem tako videl, koliko je enih potencialnih nivojev tega, pa kompleksnosti te psihologije, ne. Ko v bistvu moraš zares verjeti. Ne, verjel bom zato, da bom to dobil. Ne? Tako, no, pač na kratko moje videnje tega. Pa sem pa enega gospoda imel tukaj, ki je pa predgovor napisal za to knjigo. Smo se prav samo o tem pogovarjali, no, tako da če te bo to zanimalo, lahko še to pač pogledaš. Ampak to so tako heavy stvari, kar se tiče duhovnosti. Tako da jaz sem vedno klemal, ne vem, ne morem si pomagati, sem skeptičen.